nekih vsebin navrženih, samo na kratko izpostavljenih. In ob vsaki te temi, ki se je odprla v filmu, bi lahko naredili vsaj še en film. Tako da tukaj je zdaj mogoče samo izhodišče in običajno, ko predstavljamo, ko gostujemo po Sloveniji s filmom, običajno potem v nekem pogovoru na delu poskušamo malce bolj razjasniti, mogoče malo odpreči določeno temo, podkrepiti, potem na koncu pa tudi vas povabila, če boste imeli kakšno vprašanje, da se tudi vi pridružite. Tako da, jaz bi mogoče začela kar z gospod Dušico Kunaver, verjetno jo ni potreba posebej predstavljati. Dušica je drugač po osnovni profesiji profesorica angleškega jezika, sicer pa bolj poznana kot publicistka in vneta raziskovalka ljudske dediščine, ki nam podaja zelo veliko tega, kar res rabimo. In kako pomembno je recimo, da se mi ukvarjamo z zgodovino in kako pomembna je zgodovina, vemo že z tega, ko vidimo, da ko smo raziskovali, smo videli, da velik te uradne zgodovine je potvorjene. In če ne bi bila tako zelo pomembna, prijeta ne bi bilo potrebno jo spreminjati pa potvarjati. Ne? In zato, kar je pomembno, se je potrebno z njo ukvarjati. In mogoče, kaj je tisto, ki nas opolnomoča kot narod, je v bistvu vedenje, znanje. In mogoče, Dušica, če bi podelila z nami izkušnjo te gospe iz Nemčije, ki je prišla na obisk, ko je pač samozavestno nastopila. Ja, no, se mi kar dobro zdi, ker sem enkrat pred dolgim časom prvo odvala enem takom mojem doživetju, mi je lepo, da si se to spomnila, Branka. No, nam je prišla ena novinarka, no, se je iskala mojega moža, ne mene, ampak ga ni bilo doma in jaz sem lepo, ljubno, prijazno, čajčke kuhala in sva se krasno pogovarjale. Potem pa jaz sploh ne vem, kaj se je zgodilo, ker jaz sem bila prijazna ves čas. Kar najprej je začela, kako smo mi Slovenci en obrobni narod, kako smo bili plačani, kako žaljiva je bila, no, zdaj ne bilo se našteta, pa da je priširila več nemških pesmi kot naših. Jaz sem bila v taki stiski, če bi bile kje na kakšni cesti, bi lahko kaj povedala, ampak sem rekla, zdaj bo pa moj mož prišel, mi se bo pa tle teple, kaj ne naredi. Imamo pa doma v knjižnici štiri tiste debele knjige od dr. Karla Štrekla, mi je padlo na mizo, pa začnem na mizo nositi. Sem rekla, da ta obrobni narod tokraj ljudskih pesmi je napisnil. Ona je pa vzela v roke, rekla je vsaka drugačna, sem rekla, ja, še vličene so italijansko 9600 rok. Torej, meni je bilo takrat tako ljubo. Nekrat je postala vljudna, spoštljiva. Jaz sem čutila, kakšno orožje je to. Ta ženska je bila zelo izobražena in veliko je vedela. Sem si mislila, kaj lahko narediš, rečeš, da imamo, ne vem, tovarne, ne vem, ko pa proložiš 10 000 ljudskih pesmi tega obrobnega naroda, pa postane en tujec spoštljiv. Da je mene in moj narod nekje žalila, bom rekla, meni ni bilo treba je reči, če imajo slučajno Nemci 10 000 samo z enim zbiralcem, spoštljiva in prijazna je postala in sva prespetle, lepo vljudne, prijazne in sva se lepo pogovarjale. Tako da je tak droben dogodek, ampak ti da vedeti, kaj za enega tujca pomene na ljudska, kulture, ena ljudska pesem, tako da bomo vsaj še ni toliko spoštljivi do tega. Hvala.
Hvala lepa. Pa bi mogoče Simon, najprej pozdravljen, se še nismo uspeli pozdraviti. Jo spet pridati, da vam razpel. Kot veste, Simona verjetno že poznate, je avtor knjige, je izdal knjigo, če še ne veste, jo bo verjetno danes prinesel pokazati. Je še tam. Skratka, mogoče bi izkoristili zdaj, Simon je samostojni raziskovalec izvorne zgodovine Slovencev in je v bistvu kot tak nazorsko, akademsko je neobremenjen, in lahko poveže starodavna znanja z lastnimi spoznanji skozi raziskovalni proces. Sebe naziva kot povestničar, opozori na sporočilno in večplastno moč slovenskega jezika in je seveda s ponosom povem, da je tudi naš član študijskega krožka etnofletno že od vsega začetka, kar nas seveda zelo bogati. In kot sam praviš, po veliki utoplitvi se začne povest in kako lahko to kronološko, geografsko to predeliš, s kakšnimi pojavi in posledicami. Pa potem mogoče še kaj na temo povestničarja, kako je prišlo do tega samopoimenovanja, če mogoče kaj več o tem. Seveda lahko. Bom začel kar s povestničarjem. Lažno razumeti. Povest je stara slovenska beseda za zgodovino, zgodovinopisje, še vedno je v slovarju slovenskega knjižnega jezika prisotna. Sicer zraven piše, da je to zastarela oznaka, ampak kaj pa je zgodovina? Itak je to tisto, kar je že zastarelo, kar je za nami. Meni je dalo misliti povest, ker pove, da moraš delati povesti. Torej, ne zbiraš samo pisne vire, arheološke najdbe in jih pač interpretiraš razumsko. Razumsko pomeni tako, kot si naučen, ampak jih interpretiraš tako, kot čutiš. Mene je to bistveno bolj pomembno, ker telo v telesu je duša in v bistvu telo pove, kaj je res in kaj ne res. In naziv povestničar so uporabljali slovenski pisci tam do sredine 19. stoletja, da je to še zelo aktualno. Torej, povestničar je nekdo, ki piše povest po svoji vesti. Torej, ne za nekoga po naročilu ali pa za nekakšnimi nameni, ampak ki piše po svoji vesti. In kaj je veličina naroda? A so to bitke, a so to koliko osvojenega ozemlja si pridobil, koliko bogatstva narodov, ali pa je veličina to, koliko imaš ljudskih pesmi, kakšno bojeslovje imaš, kakšno imaš duhovno poglavo. Jaz mislim, da ta druga duhovna vrednota je bistveno večja, ker te nam nihče ne mora vzeti. To je naše, to bo vedno naše. Tako kot je Dušica rekla, koliko imamo ljudskih pesmi, imamo jih čez 15.000 zabeleženih. Jaz sem dal večji poudarek bojeslovju, to je slovensko ime za mitologijo, in tudi strokovnjaki so potrdili, da je slovensko bojeslovje bistveno bolje ohranjeno in bistveno bolj bogato od podobnih bojeslovij v naši bližini in ne bližini. Torej, imamo vse, kar imajo veliki, ampak to je to, kar mi lahko razumemo, kar lahko mi porabimo. In preko ljudskega izročila, preko bojeslovja, še vedno lahko razumemo našo preteklost. Jaz sem začel povest pisati po koncu zadnje velike ledene dobe, pač nekje moram začeti, ampak to je bilo tako simbolno. V bistvu ledena doba odhaja pa zaradi moči sonca.
vse večjo moč. Vemo, da sonce simbolizira krestnika. Krestnik je edini izpričan bog naših prednikov, ki sicer ni bil nikoli malikovan, nikoli podoben, ker so ga naši predniki čutili predvsem v srcu. Ne tako kot zunanja javnost. In preko krestnika, preko bojaslovja, preko ljudskega izračina se potem da naša preteklost razložiti in predstavljati na poljuden način, tako da lahko vsak razume. In tako so povesti pisarniki tam do sredine 19. stoletja, potem je pa pač znanost toliko napredvala, da to ni bila več aktualno oziroma želeno. In jaz sem probal to obuditi, pripeljati nazaj, ker to je naš način, to je naša povest. Dr. Pernih, mogoče na kratko, da vas najprej predstavim. Vi ste profesor, doktor in vaše znanstveno področje delovanja je kemija. In svoje raziskave, ki so bili na izsledkih znanstvenih genetskih raziskav, ste zajeli v knjigi Izvor Slovencev in drugih Evropejcev. Imate verjetno tudi kakšno stavo, ne? In je doživljena že več ponatisov, postavlja dosedanja splošno znana dejstva pod vprašaj, dosti krat kar na glavo. Jaz sem zdaj pripravila neki prosojnic, ki so bile tudi v filmu prikazane, da bodo mogoče bolj jasne. In sicer glede genetskih raziskav, mogoče tale prosojnica, vi ne rabite gledati, ker ste to že v filmu videl o razvoju, oziroma, če lahko samo na kratko, kateri podatki podpirajo to domorodno teorijo priseljevanja, tako arheološki, jezikovni in genetski. In recimo, če se omejimo na to obdobje, recimo 68 tisoč nazaj, ta veliki tsunami, mogoče če tam začnemo, ali pa nakratko še pred tem. O tem velikem tsunamiju so sledovi v puščavah oglavno. Pa nekaj je tudi v sibirskih gozdovih. Pač kupi kamenja, dolgi kilometre in kilometre, visoki pa različno, in sedaj znajo geofiziki že zračunati, kako visok je moral biti van, da je naredil dva taka dolga nasipa težkega kamenja, ki sta recimo 3 km za k sebi, kako velik van je to moral biti, to je bil na kilometre visok. Ocenjujejo, da tam, kjer je meteorit padel v Tihi ocean, so nastali najmanj 15 km visoki valovi. In ko se je to širilo na okoli, jasno, val se širi, se niža. In zračunali so, da na oni strani Karpatov je bil visok pa samo še 100 metrov in ni udaril čez, niti čez Karpate, niti iz Atlantskega oceana čez Alpe dol. Edim verjetno nekaj se ga je pocedilo po Dunavi, mimo Dunaja. To se pravi, to so zelo veliki sledovi v glavnem popuščava. Tam, kjer so ljudje to premetavali, tam se tega ne vidi več. Alpah, v Paronski nižini in na Dirubah.
z genetskega stališča vemo, da se pri recimo samo razmnoževanju ljudi, da se pač kopira, da je naša dedna snov. In pri kopiranju vsake toliko časa se zgodi kakšna napaka. Nekaj jih popravljalni sistemi popravijo, vseh pa nikoli. No in na negenskih delih našega kromosoma Y, to velja za Nemce, pave. In pa na mitohondrijski jedrni snovi, ja, ta se pa samo po ženskah prenaša, tudi na nas. Previdno ob takem šimfanju, kakor sem ga jaz naredil. No, v glavnem, na negenskih delih teh dveh se pa je pa popravljanje videti, da ni, ne vem kako učinkovito, ker za preživetje ni pomembno. Ne? Ker tu je nekaj ene informacije, ki še ne vemo, kaj v resnici pomenijo. No in tu se lepo mutacije počasi nabirajo. In glede na značilne mutacije, ki jih ima veliko število ljudi, govorimo o haploskupinah. To se pravi, stotine milijonov ljudi ima neko mutacijo, pravimo, aha, to je pa ista haploskupina, ti ljudje imajo istega skupnega prednika. No in pač teh različnih skupnih prednikov se je napopičilo tekom tisočletij, kdo ve koliko. Ko je bila kakšna kriza, je toliko ljudi izumrlo, tisti, ki niso izumrli, so prinesli pa naprej na naslednje vdove. In to, kar vidimo, zdaj, kar tudi jaz govorim, to je pač tisto, kar je preživelo do danes. In te prvotne haploskupine so italume? Prvotna, ki je preživela tsunami pri nas, sta bili petje in cete. To je bilo 860.000. Haploskupina I je nastala pred približno 43.000 leti po zapovedju večjih mutacij. No in to so bili izgleda prvotni, recimo temu, praslovjeni. Ne Slovenci, kot smo mi, ampak praslovjeni, ki so bili kakršno so bili, na žalost ni nobenega živega več, da bi ga sedaj pogledali. Ne praslovjeni, praslovjeni. Sloveni. Slovani je izum 19. stoletja, ker Germani so se imenovali mi smo Germani, Nemci, Švedi, Norvežani in tako naprej. Romani so govorili, ja, mi smo Italijani, Francozi, Španci in tako naprej. Za Slovani pa še nekaj skupnega imena, pa je en Britan Čeh rekel, aha, pa recimo, da smo mi Slovani, Rusi, Čehi, Poljaki in tako naprej. To se pravi, to je mlada beseda, ki pa nam jo zdaj vsiljujejo, kot da velja že od recimo 100.000 let nazaj. Zanimivo. Če? Že? Pa mogoče naslednji krok, če dovolite. Ja, hvala. Pa bi mogoče na dušico. Dušica, obredi, rituali, pripovedi, običaje, ljudsko petje, nasploh vse kulturno dogajanje, to nas opredeljuje kot narod. Kaj od tega bi izpostavila in meniš, da nas najbolj opredeljuje in povezuje? V čem smo mi drugačni, posebni od drugih narodov in narodnosti? Ali se sliši tako, ali se sliši? Se pravno razdobno. Sam na pravo razdobno.
se zavedati. Eno je vedenje, drugo je zavedanje. Mi se premalo zavedamo odlik naših. No, zdaj si rekla, to res bogatstvo. Pesmi, šep, predgovor je neizmerno, ampak neizmerno. Jaz sem na obvezi, ki je bilo že pred 35 let, začela hoditi po naši ljubi domovini, vrtce, šole, društva, domove za ostarele. In sem še domnela, da je ljudski rek, da ima pri nas vsaka vas svoj glas, dobesedna resnica. To je dobesedna res. In ne zavedamo se pa to, da bo čez 5, 6, 7 let starosvetna slovenska vas šla v zgodovino. Tisti, ki so še s cepcem leteli, ki so še s kosom posili, ki so tako krave pasli kot jaz, trošičke potpeli na kraških majnah, to življenje zdaj odhaja. In zavedati se moramo, da gre za tisoče nenapisanih pravil, da samo še kakšna 90-letnica v neki vasi ve, kaj je bilo na dan košnje, jedilnik predpisan, ki je bil nikjer napisan, ampak večno spoštovan. Pa ti reče kakšna mamca temu v domu za ostarele, če sem imela še tako lačne otroke, 3 kile moke sem pa imela, zato ker vem, da bo na dan košnje, ker cele vas na njeni travniku kosila, da mora imeti takrat en bohtel za vsakega kosca. In nikjer tisto ni bilo, kaj bo za vrčke, kaj bo za južno, kaj bo vse, ni bil zamizan, onega pa ve. In ko jo nje ne bo več, ne bo noben več vedel, kako je bil v njeni vasi jedilnik na dan košnje. V sosednji vasi že to več. Prepotuješ tam gorensko orcet, v domu za ostarele, tam na koncu prpeljo tiste denarne stare, ki celo čas drema v dementna in stara. Pa prepotuješ v gorensko orcet, kaj naj se pa zgodi, poskoči, ne, gospa, to bi nitko, to bi nitko, vsa razgorjena. Ker ne, pa kleknem njena orcet v nekem trenutku. Potem se je pa zasede en zob, ker imaš tam še enega, pa zažri, zacveti, kot je na mlada nevestica prepodovat, kako je bil njeni ohcet. Jaz pozabim sličnik pa papir, da ima zmeri se bolj v domu zastojil. Pišem, bolj, ker moram. Pa se mislim, ko boš ti umrla, kdo bo vedel, kako je bil v tvoji vasi ohcet. Ker veš, da je sosednji vasi 5 kilometrov, če bo že malo drugače. Mi se danes tega ne zavedamo, kako malo časa je, da te dragocene krajine, mi ne smemo govoriti o slovenskih kšegah, korenskih, ker jih teh ni. To ni pač neke povzetke, neke splošne, daješ, ampak samo taka stara veka, ko jo meni vas. In kljuke gre za, tako kot praviš, za neizmerno bogatstvo, ki ga ne da se izmeriti v šegah, v pesmih, v pripovedih, pregovori, da zna ljudstvo v 5 besedah povedati neko večno resnico, ki pa še ponavadi v verzih. No, tako da moramo se zavedati, biti ponosni na to, da no, tudi znanstveno dokazano, kako si ti rekel, 15.000 zapisanih, koliko je pa nezapisanih, pa ne bomo nikoli videli. In koliko je vsak dan v domovih za ostarele zavedno odhaja. Zanimivo je, naravno, če gremo v pesmi, poješ pesem, ne vem, kje so tiste stezice, pa je pa konc, pa se pa stane oglasi, ja, kaj pa naprej, pa začne. Po istem čar ljudske pesme, kaj je najprej mogoče, ne vem, kaj bi bilo najbolj všeč, pa začne napil je isti, on pa začne, ko sem šiškal, vzhodil sem, gladil stezi, pa sem šiškarca vprašal, če kaj mara za mi. Pa moj ta pesem nemo, ki bo pač slupec ali pa slovalec prišla, pa se poglasa na stara tam spod pet kot. Ja, pa začne to isto pesem kot uspravljeno.
spala pa. Pa je pa še jutranja zarja prezgodnja je bila, mi je sinka zbudila iz najslajšega sna. A bo kdo tako zapoje kot uspavan, bo v neku basovajsko peso. Mi jo ima, no, to hočem reči, da se zavedamo, kako praviš, duhovne vrednote našega naroda, da imamo za sabo tisočletja časa pod tujim gospodarjem. Cela Evropa je imela feudalizem, ampak Francozi pod Francozi, mi pod tujim gospodarjem. 300 let Turkov nihče v Evropi ni doživel, 400 let skvečkih puntov nihče ni doživel, pa kljub temu prinesel današnji čas, sanje, kot lahko rečeš, da mu sanje tisočletnih rodov se vse uresničile, pa v današnji čas smo prinesli neizmerno bogastvo. Sam ponosni bi morali biti malo boljši. Zdaj, ko smo nekaj tudi pa v povestih, pa smo v tem okolišu Matjaža, pa bi mogoče malo Matjaža, da bi pa se navezali. Če lahko sem upam, pa smo predolgi. No, mogoče se, no, vsa čas Krškemu in okolici v kundarskih časih. Kako more biti narod pogumen, da greš s kosov pa na kamnit grad. Mi danes tega ne dobimo. Pa je ena kupnja, pa so se že nobena kmečki kupnja uspel, vemo, da samo za kratek čas, ampak se bo so še prelukali feudalizem, tako da je na koncu pa ne. Probabilo. Ampak, no, ko se je dala to zanimivo vprašanje, poglejmo na te krške kraje pa to. Da je bilo v Zagrebu kronanje Matija Gubca. Kronanje Matija Gubca. Kakšna kruta beseda je v tem primeru, koga kronaš. Zdaj bi pa si rekla povezati s kraljem Matjažem. Lepo, mi se v šoli učimo, no, kako dr. Perli, eno šolsko pravo, da znanstveni dina, ne. Mi se v šoli učimo o Matiji Korvinu. Ne, vse so tudi dezertacije sem že brala, da jo utemeljuje, da je to Matija Korvin. Če pa greš v ljudsko, no, zgodovina. Najbolj fajn je zgodovini povedal Martin Krkar. Če ne bo minister Gregor velel drugače zapisati. To je tista pisana zgodovina. Kjer je nesporne dejstva, nesporne letnice, nesporna imena, zemljepis štima, zgodovina, ne. Kaj pa je bilo pa v resnici? Pa vsaj prisluhni ljudski pripovedi. Vsaki ljudski pripovedi je resnica. Ni tista, da bo zgodobi resnica, ampak ali je resnica v nekem tabuju, v neki verovanju, v upanju, v iznajdljivosti, nekje boš našel, tudi če ti reče, da je velikar Rus Čmarno goro naredil, je pa resnica v tem, da je ljudska logika v tem, veliko goro naredi velikan, evo, a češ kaj bolj pametnega povedati. Je pa tukaj resnica. No, pa gremo vprašati, kot ja že. Vemo, 1480, kaj je bil zelo velik punt koroški, ki ga je vodil kmet z imenom Matjaž. To je nesporno dokazano zgodovinsko dejstvo, da je bil vodja tega kmet z imenom Matjaž. Več kot to se pa ne ve, ali pa ni noben se potrudno raziskati. Posod je to nesporno sprejeto. Zdaj pa, gremo, zdaj smo v zgodovini. Ta punt je bil v času, ko je ena ogromna turška armada prišla v našo državo, no in so se te svinje feudalske povezale s Turki. Zdaj sem imel pa dve profesionalni armadi, plemiško in turško, proti Kosam pa Srbom. No, seveda so premagali to plemiško vojsko, in se je ta vodja Matjaž z zadnjimi borci zatekel v dolino Zilice, to je zgodovina. No, zdaj pa gremo k Janezu Menartu, ki se krsti v pesniku, ki se zgleda s tem, ker veliko ukvarjal tudi v tej knjigi Pridige,
Na vojni meč oprt, Matjaž, voditelj kmečki, v soteski čaka smrt. Za mano, tam spredaj turški hančer, tam zadaj knježji meč, le v zmage življenje, na zmage zdaj ni več. Mi si vemo, in zato smo slovenske termopile, bomo rekli, obkoljeni od spredaj zadaj. No, mi vemo iz zgodovine, da so jih pač ubili, da je bil upor za trg. Zdaj pa pojmo ljudsko pripoved. Ljudstvo v svojih pripovedih uresničuje svoje želje. Verjemi, da je želja nekaj resničnega. Jaz si nekaj resnično želim in verjemi, da je ta moja želja resnična. In ta resnična želja ljudstva v tistih hudih trenutku, da bi vsaj ti zadnji borci preživeli. In če bi oni, ti obkoljeni Matjaževi vojaki, te spozilice preživeli, bi oni bežali po dolini Drave in bi gora Peca odprla svoje skale, jih spravila na varno, utrujeni so bili in so razpali. In tam na varnem danes spijo in so eno dragoceno upanje, če je še tako hudo, pa če je ne vem kaj, pa ti boš rekel, poglej, bomo že preživeli, vsej veš, ki je kraj Matjaški, vsej vemo, če bi bil res hudo, bi bil on zdaj že tukaj. Vse je bilo. Ko bo kraj Matjaš kraljeval, bo kmetič lahko kmetoval. In se je rekel, tam pa spil. Zdaj pojmo po zgodovino. Vsi vemo, da je ogrski kralj Matija Korvin tudi pustošil po naših krajih, na vse zadnje so preko celske, bitka za celsko dediščino. Vemo, da je okupiral Dunaj, da je umrl kot okupator Dunaja, da je imel po tiste pogrebne slovesnosti naravnost v katedrali svetega Štefana. Kako bi šel spat po tem ugoru Peca? Se lahko sprašujemo. No tako, vsaj odprto vprašanje pusti, pa ne vso mladino, ki da on samo tuj graščak ali tuj kralj mađarski, daj mu reči, vsaj mogoče je pa tudi možno, da bi bil to kmet Matjaž vodja. Simon, skozi, hvala Dušica, hvala. Kot povestničar v svojem delu raziskuješ, oziroma se prepletajo pojmi povesti, bajke in črpaš iz tega dela izročila, ki v bistvu opredeljuje celotne odnose, družbeno dogajanje in sploh vse cikle življenja naših prednikov. In ne nazadnje iz tega izhajata tudi dve najstarejši bajki na svetu iz indoevropskega sveta. Verjetno niste vedeli, da to iz slovenskega prostora izhajata. In sicer ena iz Ljubljanske Šiške, ena pa iz Mengša, tako ste v filmu videli, govorite o stvarjenju sveta. No in se mogoče Simon ustavil pri pojmih Ajd, Gradišče in Baba. Vsak od teh pojmov, ki se v tvojem delu veliko pojavljalo, odpira seveda neko širino, širšo razlago, pa če lahko na kratko. Bom prvo na kratko pesel. Tako baba, da smo jih slišali, morali bi še več slišati, predvsem pa moraš slišati, kaj to res pomeni. To današnji pomen baba vela samo zadnjih 200 let. Prej je bilo to čisto drugače. Ker baba izhaja iz korena ba, ta koren ba v protoindoevropskem jeziku pomeni govoriti in svetiti. To, kar ženske delate ves čas. To se pravi, če povdarjamo baba dvakratno, govorite že dvakratno, zdaj morate še začeti svetiti dvakratno. Malo hica, ampak tudi etimološki slovar pravi, da v bistvu je baba modra ženska. Enako prav pater Karel Držan, da vsak človek, moški, ženska ima tri stopnje v razvoju. To se pravi fant, moški,
ženski je pa dekle, ženska, pa nam pa zmanjka. Tist, kar pa zmanjka, pa baba. Tako da, v bistvu je baba ženska, ki je prišla do modrosti. In to modrost lahko potem prenaša na naslednje rodove. Fenomenalno pa je, ko pogledate, kako se kolem bab oziroma baba, na kaj vse se navezuje. Babali je staro ime za zdravilca ali vrača, slovensko zapisano že v družinskih spomenikih. Potem bajati je stara slovenska beseda in pomen pripovedovati, prerokovati in čarati. Bajaličnost. To se pravi, danes bi temu rekla radiestezija. Včasih so temu rekla vodno čevabništvo. Balkan pride iz ba, to se pravi, to ni eno območje. Nepomembno, ampak je eno zelo močno, že zelo močno duhovno področje. Črvona ajd. Že v slovenskem mitološkem slovarju piše točno, kaj je ajd. Ta prvi stav piše, da to pride iz nemščine, hajt in tako naprej. Prvi stav pozabite, preberite drugega, piše, da pa ta beseda nemška izhaja iz grške besede, ta eden, v pomenu etničen. Tretji stav pa piše, da pa ta grška beseda izhaja iz protoindoevropske besede eden, ta pa pomeni rod, pleme, narod. To se pravi, ajd je ime naših prednikov iz prazgodovine, to se pravi, recimo, iz kamene dome, ki so ga dali naši predniki. Pred tisoč leti so tako imenovali svoje prapredniki izpred več tisoč let. Prav to je res daljna preteklost. In ko popolevate, da tudi pšenica, ena od pšenic je ajda, čeprav to je bolj podobna travi, ampak prav vseeno spada na pšenice. In če primerjate pšenico in ajdo, ajdo se ne da gensko spremenjati. Ajda je taka, kakor še je. Še niso se pa dali. Tudi zato so tudi naše prednike, ki se niso pustili pokristjanati, ki se niso pustili spremeniti, so jih imenovali ajde ali Boga. Že tle le imate močno simboliko. Poleg tega je pa ajda popolno živilo. V bistvu ni bolj primernega živila za naše telo, kot je ajda. Ker v bistvu vsebuje vse, kar potrebujemo. In to nam tudi naša vajeskovje pove, kaj je primerno za nas. Baba ajd pa še nastav. Gradišče. Gradišče je utrjena naselbina. Običajno so postavljali na vrh hriba, manjšega hriba, na težko dostopnem mestu, običajno malo skrito. To, kar ste videli v filmu, je računalniška rekonstrukcija gradišča Ajna nad Žirovnico, nad potoki. To se pravi med Žirovnico in Jesenica. Zgodovina pravi, da so predniki gradili gradišča zato, da so se v njih umaknili v času nevarnosti. Vemo, da vedno napadalci ali prišli, ki hodijo po ravnini, ob vodi, skoraj nikoli ne gredo v hribe. Gradišče, ki pa je umaknjeno, ki je skrito, ki je utrjeno na višini, pa omogoča preživeti skupnosti. To je uradna razlaga, ki pa ni celovita. To pa zato,
konc na Dolenskem. Tukaj je bil Leopold Zemer. On je raziskal ptičnice. Predvsem Dolenska je izjemno bogata za ptičnice. Ptičnice so posebni prostori, ki so jih naši predniki izbrali in so na njih izvajali različne obrede. Danes jih imenujemo ptičnice, kako so se imenovali pred tisoč leti, ne vemo. Ampak ključno je to, da želel poleti najdu vedno gradišče in ptičnico v paru. To se pravi, če najdu ptičnico, je najdu v neposredni bližini tudi gradišče ali obratno. In jaz sem to pregledoval. Mi ni bilo logično, zakaj bi naši predniki delali ptičnico, to se pravi svetišče, v bližini gradišča, če pa gradišče ni bilo stalo naseljeno. Ker naši predniki so bili izjemno skromni in pragmatični, nobene stvari niso delali brez vizije. Tako da povezava se mi je razkrila šele kasneje med pisanjem knjige in ta vez je železo, metalurgija. Naši predniki so že znali obdelovati brom, ampak ta recimo, da ni bil toliko pomemben, železo oziroma jeklo je pa tista ključna točka, ki pa je nas postavila bistveno naprej pred drugimi, ker v naših prostorih je bilo ogromno železove rude, kvalitetne železove rude in znali so to rudo pretopiti in iz nje so dobili mehko železo. Potem so pa to mehko železo znali homogenizirati in iz njega narediti jeklo. To pa v tistih časih ni znal nihče druge v Evropi. Zato so Rimljani se tako trudili zauzeti oziroma dobiti Norik pod svojo oblast, da bi dobili to tehnologijo na svoje roke. V filmu sem rekel, da je Norik dolgo ime verjetno po načinu homogeniziranja železa. Gre se za to, da ko dobiš surovo železo, kipu surovega železa, ki so ji rekli volk, je ta kipa polna nečistoč in to je treba očistiti. Danes to znamo kemično narediti, takrat so pa znali to narediti mehansko. In so v bistvu to kipo koval v dolg trak, potem so pa ta trak se greli, da spet zvali skupaj v kipo in ponavljali. In to so delali velikokrat z eno kipo, z 4-5 kg železa so to delali nevrjetno velikokrat. Zato da so vse nečistočke odpadli. Seveda ni bilo še norcev, mehans je kladil, delal so na roke, rabo škovača pa tudi pomočnike. In v bistvu to tolčejo kot norci, ker drugače ne gre. To vam povem iz prve roke, ker moj prvi poklic je bil kovač. Torej jaz sem to delal v živo in vem, kako je to. Danes, če ne bomo reči, da je norc, si pač mislite svoje, ampak če pa odprete etimološki slovar, pa norec pomeni izvorno nekaj posebnega, nekaj močnega. To so bili pa naši predniki. Bili so posebni, ker so znali obdelovati železo in bili so močni, kar če moš narediti jeklo. In ker so si želeli to jeklo, je bilo ogromno odpadov v naše kraje in edini način, da so preživeli, da so obranili, je tako, da so izdelano jeklo in železo skrili v gradišča in tam so bili v gradišču tudi kovači, ki so to potem znali narediti iz tega določene izdelke. In zato so bile ptičnice v vidnem delu gradišč, ker so gradišče imele tudi stalne prebivalce.
časa bili tudi svečeniki. Ker so v srednjem veku so Kovalčani rekli, da so črni magi. To je malo povezavo. Tako da gradišča so še bistveno več, kolikor si danes predstavljamo. Ni so samo naselbine. Doktor Perdih, če lahko razložite to razliko med teorijama priseljevalno in domorodno. Ko v filmu smo sicer samo nakazali glede vselitev in prihodov naše področje, kako to drži, a ne drži. Doma, ki jo branijo z vsemi štirimi.
vprašaj. Ne samo priseljevanje, še nekaj več. Jo, seveda. Od tako znanega preseljevanja nazaj je s tem vse postavljeno pod vprašanje. Oziroma, zdaj že vemo, da tisto, kar nam pravijo, v glavnem ne drži. Ne? Tisto, kar nas učijo, v glavnem ne drži in genetika pač kaže svoje, recimo, da so bili moški s haploskupino I, pa ženske s haploskupino U, 10 tisočletja edini prebivalci, skoraj edini prebivalci Evrope. In recimo na naše področje so začeli udirati ljudje, ki so prišli iz Srednje Azije in ki so govorili neki turškemu podobni jezik pred okoli 6500 leti. Ja. In kaj so ti grdi? Vaši predniki naredili zaradi njih gradišče so postavili že takrat v tem pasu, kjer so jih tile napadali. In tile napadalci, mislili so bolj presovi, pametni ljudje, so rudarje in rekovinarje, ki so jih zajeli na tem področju, odnali lepo na svoje področje, tam med Donom in Pavolom, jih nagnali iskat rude, delat kovine in izdelovat orožje in so potem nehali napadati naše kraje, so napadli Mezopotamijo, ki je bila vredeža. Pa potem so šli v Egipt, pa iz Egipta v Srednjo Afriko, tam jih je še veliko milijonov njihovih potomcev, pa ne govorijo turško, ampak so zamorci tistega kraja. Nekaj jih je šlo pa čez Severno Afriko v Španijo. In kaj so v Španiji oziroma na Pirenejskem polotoku? Kaj so tam najprej zasedli? Rudnike, bakra, srebra in zlata. No, potem so imeli tam industrijo in so napadali lepo zahodno Evropo do Skandinavije, pa naše kraje od zahoda. In ljudsko izročilo o kralju Matjažu pove, da so ga napadali iz zahoda. To je bilo približno 4500 do 4000 let nazaj. Ljudsko izročilo na tanko pove smer, odkud so prišli napadalci. In kam je šel kralj Matjaž tudi na obisk na trgovanje. Pa še en babo je bil v koran. Zato so na Bartonce potopili. Še kaj? In kakšne slike današ, kakšne današnje stanje glede genetike tu pri nas, glede na moške, ženske, po skupinah? To pa ne bi. No ja, na kratko povem, bolj natančno pa pogledate lahko v mojej knjigi, ki jo tam ne zelo pozadaj prodajo moj zaročnik. Tam so podatki, ki jih jaz ne vem vseh na pamet, ampak na grobu. Približno 38% moških Slovencev sedanjih ima haploskupino, ki izvira iz Srednje Azije. Pa to niso bili tisti napadalci. Takrat so se ti že poslovili, tide 38%. Od tem okrog 30% imamo prvotne haploskupine, to je I, to se pravi tisti, ki imamo ISO, potomci starih Evropejcev. Nekaj med 15 in 20% je pa teh, to se pravi tistih Turkov iz Srednje Azije, ki so od kraja Matjaža napadali od zahoda. In imamo zato po zahodni Sloveniji izredno veliko gradišče. Ja, postoje pa še nekaj drugih. To je za moško, ja, zdaj pa gremo tu na večinsko prisotne ljudi.
približno četrtina Slovenk ima še prvotno evropejsko skupino. Medtem ko ostale imajo pa pretežno haploskupine kmetik, ki so prinesle ne same, ampak svojimi dedci. Kmetijstvo pred okoli, ja, to je pa različno v Podravje pred 7500 leti, na Kras pred 7500 leti, kdaj so tu hvala, ne vem, približno nekaj takla, vemo pa, da v Ljubljansko kotlino šele 6000 let nazaj. Zapravi ste lahko ponosni, ste imeli kmetijstvo tu že kakšnih 1000 let pred kakor Ljubljanska jara gospod. Sem zelo zgodaj. Vprašanje še veliko, mogoče boste vi še kakšnega dodali. Zdaj bi vam predlagala, da za zaključek eno pesmico skupaj zapojemo. In da nam bo lažje, imamo kar tukaj le malo pomagala. Zeleni lipi, o lepih časih, ki prihajajo. Ste za to? Lipa zelenila je, tam ni šičem kraju, svet je me posipala, tako da je dejansko
pesem zbudila lika kot simbol našega naroda. No, in prijavko, ti me pa pretino, da je bilo. In če se prav spomnim, so zadnjo pitico zapeli fortissimo. Ne nežno, tako kot je začetek, ampak so fortissimo dali. Še kakšno vprašanje z vaše strani? Smo že dolgi, da ni treba, samo za Simona. Rad bi kaj v teh tičnicah, ali bi to samo kot svetišče, ali bi to pokopališče, ker je en kup takih stvari dobijočih, ki sem zvedal oziroma prebral. Ne, to ni bilo, to je bilo res samo svetišče. Zanimljiv je to, da so v celi Sloveniji le v poltih enadil čez 200. Jaz vem še za vrhužbe spod, ki še niso niti pregledani, niti označeni. Najdejo se na karti, so označeni na topografski karti, tičnica, tiček, tičenjak in podobno, pa tudi kot gaj. Tičnica in gaj sta sinonima in tukaj je zanimivo pri gaju. Danes poznamo gajo boginjo zemlje, grško boginjo zemlje. Ampak, če pogledamo Pletešnikov slovar, nemško-slovenski iz 1894, tam dobimo še glagol gajati ali gajim kot slovenski. In v bistvu pomen vzgajati, gojiti, gozdiček in zdraviti. Danes v našem današnjem slovarju gaj in gajati ni več, razen v tem smislu, da se sogojil, da se postal del devil. Je pa zdaj v hrvaškem slovarju naš pomen v hrvaškem slovarju, ker samo dokazuje, koliko slovenskih besed smo zgubili na račun slovanstva. Ampak, če se vrnem nazaj, zakaj mi je to pomembno, ne rabimo grške mitologije za gajo, slovensko ime gajem, to se pravi, v teh gozdičkih so sedeli posebna drevesa, večinoma beli gabr, beli gabr je značilnost tičnic, in drevesa so približno na 3 metrov višine so jim prirezovali vrhove, zato so se še bolj razrasli, razširili. Naj bi bilo to zato, da bi bila vsenca bolj bogata, pa da bi tiče lažje gnezda, ampak jaz mislim, da je bil nekje drugi vzrok, ker tak drevo, ko ga pogledaš, v bistvu je tako, kot je spodaj, tako je tudi spodaj. To se pravi, kot na nebu, tako je na zemlji, da so bolj ta simbol modal, ali pa recimo otrok sveta, nekaj, kar povezuje. V bistvu drevo res povezuje našo zemljo, spodzemlje, korenine in drevesa, veje, povezuje z zemljo. Ohranjeno samo eno izročilo o poslovitvi od preminulega vojaka, to se pravi cela vlastnična sprevodu do tičnice in tam je svečenik. Še to, recimo na Gorenjskem je, ne bi bil ta svečenik, se imenoval tičar, ker na Gorenjskem dobitene zmeraj zraven tičnice, kakšno hišno ime tičar, v bližini ali pa primer tičar, to se še danes dobi. Ta svečenik je prosil ptice, da pridejo v pokojnikovo dušo in da jo čim prej vrnajo k Bogu, zato ker so varjen v reinkarnacijo. So v kolo, da se skozi vse vrti. Če so verjeli v reinkarnacijo, pomeni, da se niso samo poslavljali od preminulega vojaka, ampak so bila še kaj. Druge stvari, na žalost, niso ohranjene, ampak zdaj se počas rekonstruira te stvari in prihajajo nove
ostalo. Zapisi so ostali, vsaj na teh tehničnicah, ki sem bil jaz, pa sem bil vsaj na 20-ah, v bistvu, jo, z energijo jo prepoznaš, ne rabiš imeti načrta. In to je pa tist, kar, kar sem pa že prej rekel, meni je to ključno, da lahko začutimo, ki je tehničnica in tudi lahko začutimo, kaj, kaj se je tam delal in na tak način bomo lahko zbudili našo stalo vedenje, mister spomin, zapis in bomo dobro to nazaj svetu. Lahko še eno vprašanje za dr. Berniha, prosim. Ja, mene pa zanima, kaj dr. Bernih misli o testiranju ostalih kromosomov, ne Y, ostalih 22, za ugotavljanje etnične pripadnosti. Kaj mislite o tem, da bi se tudi dalo recimo ugotoviti sestava Slovencev? Nisem dobro vprašal. A, niste, da to slišal. Kar je preveč odmijo. Se upravičujem. Kaj mislite o testiranju ostalih 22 kromosomov, ne Y, za ugotavljanje etnične pripadnosti?